Majhen korak za človeka, velik za slovensko industrijo jekla. Ogromno pridobitev jeklarne je pospremil tudi predsednik države Borut Pahor, ki pravi, da je dosežek velik doprinos celemu slovenskemu gospodarstvu. Si eden od največjih zaposlovalcev v Sloveniji in vlaga strateško z željo, da tu ostane, da tu zaposluje, da tu izobražuje, kar je za slovensko gospodarstvo, ne samo za neposredno okolje, tukaj na Gorenjskem, na Štajerskem, na Koroškem, na nacionalni ravni, zelo pomembno. Poleg tega je družbeno odgovorno podjetje in poleg tega je podjetje, ki namenja veliko pozornost zaposlenim. Slovenska industrija jekla bo z investicijo v Audi Converter povečala proizvodne zmogljivosti nerjavečih in specialnih jekel ter s tem krepila položaj na jeklarskem trgu. Skupina si s svojo vizijo, zaposlovanjem in vlaganji ugodno vpliva na same delavce. Ravno kar sva se na njegovo željo umaknila za kratek pomenek, dejstvo, da so se odločili povečati plače za zaposlene, je nekaj, kar običajno tuji zaposlovalci ne radi vidijo. Želijo, da v Sloveniji delavci z najnižjo možno plačo zagotovijo njim največji dobiček. Vsi se zaveda, glede na izkušnje, ki jih ima tukaj, da so delavci tako kvalitetno usposobljeni, da jih želi zadržati, izobraževati in bolje plačati. In to je seveda neka inspiracija, upam, ki jo bodo slišali tudi drugi zaposlovalci. Dobro zaposlen in dobro plačan delavec je dober delavec. S svojimi revolucionarnimi idejami za današnji čas pa si pozitivno vpliva na celotno stanje Slovenije, ne samo na razvoj Gorenjske, ampak tudi na druge slovenske pokrajine. V času najgloblje krize, v letu 2009, so pešale domače investicije in so pešale tudi tuje investicije. Zaupanje v to, kaj se bo zgodilo, ne samo Slovenijo, ampak s celo regijo in evroobmočjem, so bile precejšnje. Ta optimizem se je vrnil, Slovenija je varna dežela, investitorji se tukaj dobro počutijo, naletijo na kvalitetno izobražen zaposlitveni kader in to ne samo tisti, ki je slabši, ampak tudi tisti, ki je dobro plačan, ga želijo tudi bolje nagrajevati, želijo tukaj ostati in, to je odgovor na vaše vprašanje, pridejo zato, ker imajo strateške namene. Ne pridejo sem zato, da bi kupili in potem po ceni prodali ali bi drugače špekulirali, ampak zlasti si je eno od takih koncernov, ki je prišel sem zato, da bo v Sloveniji proizvajal globalno konkurenčno stvar. Slovenska industrija jekla lahko postane izziv, spodbuda, predvsem pa zgled ostalim podjetjem, tako na lokalni, nacionalni, kot tudi na mednarodni ravni.